Kako prepoznamo uporabnike FM sistema? V naslednjih nekaj prizorih vam bomo pokazali, na kaj morajo biti zaposleni pozorni, ko k njim pridejo naglušne osebe, ki z uporabo FM sistema lažje komunicirajo. Nina je uporabnica FM sistema. Prišla je v poslovalnico, da bi si uredila zavarovalniške police. Nina je pristopila do receptorja. Ta jo vljudno usmerja do pisarne, kjer lahko sklene pogodbo. Receptor ni bil pozoren na to, da Nina potrebuje nenehni očesni stik. Ona mu sporoča, da ne sliši. Nastal je komunikacijski šum. Neodzivnost stranke. Naprej. Naprej. Nina nosi slušni aparat, to pa še ne pomeni, da bo slišala poziv agenta, da je na vrsti. Nedelujoči napravi. Med pogovorom je Nina naletela na težavo. Agenta ni slišala. Oba sta ugotovila, da FM sistem ni bil vklopljen. Zdaj naprava deluje in pogovor lahko steče. Ustrezna postavitev oddajnika. Nina ne sprejema dobro zvoka sogovornika. Oddajnik FM sistema je bil preveč odmaknjen, zato ga položimo čim bliže izvoru zvoka sogovornika. Lega in postavitev oddajnika. Agent je oddajnik FM sistema namestil prenizko. Ob vsakem stiku z mizo je povzročil ropot, ki ga je Nina slišala. Moteči stranski dejavniki. Agent nenehno s kemičnim svinčnikom povzroča dodaten nepotreben hrup v oddajnik FM sistema. Zavarovalnica Triglav.